Večer. Zmago je dal nekaj navodila, da ne bi bilo to predavanje provokativno. Zdaj izgleda, da bom jaz edini provokator tukaj. Se upam, da bo ostalo v mejah dobrega okusa. Se pravi, lesena hiša, ikona slovenskega gospodarstva. Kakšno vsebino ji bomo dali, kakšno formo bo dobila, kakšno tehnologijo bomo ugradili vanjo in ne nazadnje, kako jo bomo tržili. Ne. Eni principi, ki delujejo za določene izdelke, mogoče za druge malo manj. Ne. Kaj tole se boste vprašali? Ne. To je prvi Apple kompjuter z leta 77. Danes je tole tudi. Ne. Je to ikona. Ne. To je dejansko ikona, ki simbolizira se pravi, vrhunski dizajn, tehnologijo in po mojem prepričanju predvsem vrhunski marketing. Ne. Na kateri točki postane ikona prepoznavna? Prav, mislim, da moram to temo mečkim razširiti. Se pravi, kaj danes najbolj ogroža naš planet? Filozofija neomejene rasti brutodružbenega proizvoda. Se pravi, iz te perspektive, ki je tako poetična, ne, zgleda, kot da je zemlja neomejena in da so resursi neomejeni. Zato bom ponazoril z zgodbo velikonočnega otoka, kaj pomeni, da je v bistvu planet zelo omejen in ranljiv. Te kipe verjetno vsi poznate, in pa če vsi poznate to zgodbo, skratka, ta otok je najbolj izoliranih poseljenih območij na svetu. Mislim, da je približno 3500 km od Čila in proti zahodu je prvi otok poseljen 2000 km stran. In ta zgodba je zelo poučna za vse nas, ker si na tem merilu mogoče lažje predstavljamo, kaj pomeni, ko zmanjka ključnega resursa. Se pravi, v tem primeru je bil to gost, se pravi les. In ko so, jaz se prav sprašujem, kako so se te ljudje počutili, ko so zadnji večer sedeli okoli enega ognja in so se odločili, jutri bomo posekali te zadnje drevo, ne. Ker namreč, ko je zmanjkalo dreves, je zmanjkalo gradiva za čovne, ko je zmanjkalo čovno, je zmanjkalo rib in pa so vsi pocrkali pač. Na žalost. Jaz mislim, da hierarhija potreb se v bistvu v 2000 letih ni kaj dosti spremenila. To je pač ta znana zadeva od Maslova. Ne. Se pravi, to so te ključne potrebe, seveda pa potrebe tiste, ki so nam usiljene. Ne. Število teh je neomejeno in zdaj samo od nas kot posameznikov odvisno, ali bomo temu nasedili. Ne, ne. Nafte oziroma vseh ostalih neobnovljivih virov bomo pokurali zelo, zelo hmav, ne, pa če ene prognoze pravijo, da je še za 50 let nafte. Ne. Zato jih moramo iskati, pač se pravi, vedno globje, na odročnih predeljih. Ampak ker je človek seveda prilagodljivo bitje, ne, je izumil tole. Ne. Mislim, jaz ne vem, kaj ta mastodont dela v 3000 letih, res, to mene groza, ko to gledam po cestah, res. Dve let nazaj je tale gospod Al Gore, ne, dubil za ta svoj film Oscar in ki je odnesel ta kipec domov. Mislim, da ni imel težav, kam ga bo postavil, ker ta hiša uporabi 200 tisoč kilovatnih ur elektrike na let. Za primerjavo, pa že Američani niso prav zelo varčni, ne. Bo ta človek nam priča oziroma govori o tem, kako moramo biti varčni. Ne. To pomeni, da v tem trenutku mislim, da je ključno, kaj bomo ugradili v sodobno hišo, se pravi kot ikono slovenskega gospodarstva, nekaj, kar danes slišimo samo še v popevkah iz 60-ih let, in to je iskrenost. Ne. Se pravi, tudi sam nisem brez krivde. Ne. Delamo hiše lesene, tako v bistvu vsej, hiša lahko lesena, v bistvu kot konstrukcijski material, pa na zven to ni videti. Ne. Ampak če hočemo pokazati, da je hiša lesena, in pa damo gor sibirskim macesem, ne, ki je prišel z drugega konca kontinenta. Ne. In potem govorimo o ekohiši. Ne. Pri tem, da imamo doma materijala ogromen, ne, se pravi, mogoče ni pač sibirski macesem, ne, ampak se pravi, mi smo tretja najbolj gozdnata država v Evropi
Mislim, da je 58,5% gozdnatosti. Seveda, ves ta les ni uporaben kot gradben material, verjetno, ampak gotovo ga večina pa je, ne, ali pa vsaj en velik del. Seveda, če imamo gradivo, kaj rabimo? Rabimo znanje. Ne. To je ena pač osnovna schema iz IKEA, jaz ne vem odkot. In se pravi, Slovenci smo narod prosto graditeljev oziroma, ko se reče, samo graditeljev. Ampak kaj, ko stvari postanejo nekoliko bolj kompleksne, ne? Jaz mislim, da tukaj se moramo začeti povezvati, ne, pač. Prej je bil dober primer gospoda Zelovce z Riko, ker ne bi bili konkurentje, pa so sodelovali na projektu in mislim, da bomo lahko, če hočemo stvariti dejansko ikono, ki bo prepoznavna mednarodno, to ne moramo narediti vsak zase, ne. Gotovo mora ta hiša biti multifunkcionalna, drugačno bo šlo, ker pač drugače negira čas, v katerem živimo. Se je pa treba vprašati, katere tehnologije so res ključne, ne. Jaz mislim pač, da ene so pač izključno, se pravi zato, da futrajo ta potrošniški kolos, ne. Druge so pa pač smiselne, treba biti kritičen, ne. Gotovo je to, kar je že en od predhodnikov omenil, ključno pri leseni gradni to, da je zelo hitra, ne, praktično imaš hišo v enem tednu pod streho, ne. In se pravi, če moram zaključiti, bi, se pravi, teh ključnih faktorjev za to hišo je gotovo več kot pet, ampak to, opa, pardon, tako kot je že Corbusier, pa s tem se seveda ne mislim primerati z velikanom arhitekture, ampak mislim, da bi bilo treba pač v tem dobrem marketingu pač izpostaviti nekaj dejstvo, ne, in gotovo bo ta hiša tehnološko dovršen proizvodni oziroma rezultat tega tehnološkega dovršenega procesa. Absolutno bo morala imeti minimalno porabo energije, zdaj ali bo pasivna ali nizkoenergijska, glih tako se s tem pojmom zadnje čase toliko, mislim, danes so vsi zeleni, ne, vozijo se pa zunimi avti, ne. Uporabljati bo morala lokalna gradiva, gotovo bo morala imeti svež dizajn, brez tega ne bo šlo in predvsem, mislim, ne predvsem, ampak ne nazadnje, morala bo biti cenovno dostopna. Dokler bo ta hiša dražja kot klasična hiša, ne vem, kakšen možnost ima za prodor na trg, ne. Jaz se vprašam, zakaj je tipična hiša v Ameriki na podeželju lesena, ne. Ne vem, to vidim vsakič, ko prije kakšen orkan in se vsakič znova to vprašam, ne. Ne vem. Jaz bi s tem zaključil, no. Hvala lepa.